bo pustolovščina. Na otu so doma najbolj nore pustolovščine. Kaj? Wow. Animirani filmi. Kva? Sansko. Sinkronizirani v slovenščino. O, pa res? To je to! Stoj! No, tako, zdaj pa lepo od začetka. Zgodbe polne veselja. Smiha. Ne razumem, ker si prej neumen. Usponov. Kaj se dogaja? In pacev. Predvsem. Pacev. Animirani film na Oto. To je bilo pa carsko! Dejmo še kaj!